In še k dobrodelnosti. V Rotary klubu Dolenjske Toplice so se letos vnovič povezali z občino in pripravili dobrodelni Valentinov koncert. Urošu Periču, ki ga občinstvo pozna kot vrhunskega glasbenika in interpreta pesmi zlate dobe bluza, džeza in soula, so se sinoči na odru Kulturno-kongresnega centra pridružili pevci Mladinskega pevskega zbora osnovne šole, učenci pa so obenem pripravili dobrodelni bazar. Povezali so mladost in izkušnje z dobrodelnostjo, je povedal predsednik topliških rotaricev Tomaž Savšek. Povežemo se običajno z društvi, ki imajo stik z mladimi. Na eni strani zato nam je stik z osnovno šolo zelo pomemben, na drugi strani se povezujemo tudi z Rdečim križem. Imeli smo že tudi pred božičnimi prazniki lepo akcijo Ogrejmo in praznike, ko smo skupaj z Rdečim križem zbrali sredstva in potem nabavili drva. Tokratni izkupiček od vstopnic gre osnovni šoli Dolenjske Toplice in prizadetim v lanskih avgustovskih poplavah. In tudi Rotary klub oziroma distrikt Rotary Slovenije zbira še vedno sredstva za poplavljence in tudi naš klub tukaj pristopa zraven in bomo tudi del sredstva namenili za poplavljence. Sodelovanje z rotarici šoli daje možnost, da lahko potem otrokom omogočimo obogatitvene dejavnosti, kakšne glasbene pripomočke za glasbeno opremo in vse druge stvari, ki jih šola še zelo, zelo potrebuje. Ob skorajšnji izgradnji vrtca bo šola potrebovala donacije, saj bo treba marsikaj postoriti, je dodala. Ker spodbujajo dobrodelno, so bili na koncertu navzoči z bazarjem. Da bi bili pač prijazni, s prijaznim namenom, da bi pomagali tem otrokom. Vsi otroci rabimo neko pozornost in mislim, da tudi te otroci so zasluženi, ker imamo mi. Če smo mi zdravi, mora biti tudi oni in mi jim probamo to čim bolj pomagati. Zato, če že sami lahko imamo vse, lahko tudi s tem potem pomagamo drugim, ki česa nimajo. Topliški Rotary klub šteje 12 dejavnih članov, ki vlagajo veliko naporov tudi v širitev svoje mreže. Tako so sinoči sprejeli nekaj novih članov.